Nedelja dobrega pastirja. Jezus, dobri pastir kot zgled za tiste, ki molimo za nove duhovne poklice. Z dvema besedama bi lahko dobrega pastirja opisali kot tistega, ki ljubi in ki daje. Kako mora biti ljubezen navzoča v naši molitvi za nove duhovne poklice? Na koga je osredotočena naša molitev, zakaj ali za koga v resnici molimo, ker koga v svoji molitvi resnično ljubimo. Morda bodo moje besede nekoliko trde, a vendar mislim, da jih moram povedati. V molitvi za nove duhovne poklice se moramo odpovedati ljubezni do vsega drugega in do vseh drugih, razen do tistih, za katere molimo. Odpovedati se moramo ljubezni do župnij, ki nimajo svojega duhovnika. Odpovedati se moramo ljubezni do skupin, ki nimajo rednih srečanj. Sam se moram kot škof v tej molitvi odpovedati pastoralni zaskrbljenosti za vso škofijo. Ko sklenemo roke v molitvi za nove duhovne poklice, moramo imeti pred očmi samo tiste, ki jih Bog kliče v svojo posebno službo. Našo molitev mora voditi samo ljubezen do njih. Če jih bomo zares ljubili, bomo vedno globlje spoznavali, da njihov odgovor na Božji klic ni najprej reševanje personalnih in pastoralnih vprašanj neke cerkvene skupnosti, ampak gre najprej za njihovo osebno srečo. Kajti izpolnitev svojega življenja bodo lahko doživeli samo tam, kamor jih kliče Božja ljubezen. Samo tam bodo lahko v polnosti to, za kar so bili ustvarjeni in v kar jih kliče Bog sam. Drugi glagol, ki se nujno umešča v našo molitev in naše delo za nove duhovne poklice, pa je dajati. Jezus je tisti, ki daje. Tako moramo tudi mi v molitvi postati podobni dobremu pastirju. Postajati moramo tisti, ki dajejo. Naša molitev mora postati nesebična. Najbrž še nikoli nismo toliko molili za duhovne poklice kot danes, pa tudi naše semenišče že dolgo ni bilo tako prazno. Vedno bolj sem prepričan, da je vzrok tudi v tem, ker v svoje molitve polagamo samo željo po prejemanju, premalo pa je pripravljenosti za dajanje. Včasih so starši molili, da bi kdo od njihovih otrok postal duhovnik ali redovnica. Danes se je iz naših molitev ta pripravljenost dajati umaknila. Kjer pa ni velikodušnosti, tudi rodovitnosti ne more biti. Ko torej molimo za nove duhovne poklice, Bogu mirno recimo: Gospod, če je taka tvoja volja, začni pri meni.